Dober dan, en prav lep kolesarski pozdrav. Danes vam bom povedal nekaj o širokih gumah in slabih cestah. Vreme je na pogled tako prijetno, da bi dal kar kratke rokave, ampak je zelo varljivo. Danes je nedelja, 9. april in ob 10. dopoldan je bilo komaj 12 stopinj Celzija. Večkrat sem že dobil vprašanje glede teh svojih gum, ki jih imam na skotu. Pač ljudje vidijo, da imam 32 mm in največkrat se vprašanje nanaša na to, kako se te gume obnesejo in kako se obnesejo v smislu hitrosti. Koliko počasnejši si oziroma kakšne so še kakšne druge dobre ali pa slabe lastnosti teh gum. Jaz precej svojih videov posnamem v Italiji, kjer so ceste res lepe. Za današnjo temo sem pa razmišljal, da bi bilo fajn pokazati tudi na slabih cestah, kako se take gume obnesejo. Zato sem se odločil, da ga bom posnel komplet v Sloveniji. In verjemite mi, da za slabo cesto se mi ni bilo treba peljati daleč. Tako, tukaj vam lahko pokažem. Jaz na svojem kolesu uporabljam gume Schwalbe, dejansko so široke 32 mm, polni se jih pa maksimalno na 6,5 barov. Če povem zase, sem zmeraj prej vozil tanke gume, nazadnje na Fujiju sem imel 25 mm, mislim, da so bile Vittoria, pa potem kasneje Continental. In šele s tem skotom sem dobil tudi široke gume. Najprej sem bil malo skeptičen, predvsem glede hitrosti in pa tudi glede videza, ampak sem se hitro potolažil in zelo hitro zavzel stališče, da so široke gume dejansko prava izbira zame. Od vseh prednosti bi jaz na prvo mesto postavil varnost. Široke gume imajo zelo dober oprijem, njihov stik s podlago je večji, zaradi tega večje trenje in seveda večja varnost. To se pozna v zavojih, tak ful dober občutek je, po drugi strani pa lahko kadarkoli zavijem z asfalta dol na makadam ali pa na neko slabšo podlago in se lih tako varno peljem naprej. Jaz se na teh gumah res počutim dobro, prav imam ful tisti fajn občutek varnosti, tak dober oprijem. Prej s tankimi gumami, ki so bile povrh vsega še bolj trde, sem gledal vsak kamenček, da me ne bo kje spodneslo. Tukaj pa res lahko peljem zelo, zelo suvereno. Evo, zdaj sem prišel v Renče, vam pokažem eno cesto, ki sem se jo prej dobesedno izogibal. Same neke luknje, špranje, posamezni koščki zaflikani. V glavnem še z avtom te trese, če greš čez, na specialki te pa zruka ko konja. Evo vidiš tle, kar neke flike ob robu ceste. Italijani recimo nikoli ne delajo tako. Oni odrežejo komplet širino ceste na 100, 200, 500 metrov, če je treba, in kompletno cesto zasfaltirajo na novo. Tako da bi takoj na drugo mesto med prednosti dal udobje. Seveda tudi na tem kolesu trese in luknje čutiš, ampak bistveno manj kakor na trdih tankih gumah. V glavnem udobje na teh širokih gumah mi je tako všeč, da ga postavljam enakovredno na prvo mesto skupaj z varnostjo. Sem pa lih včeraj klepetal preko Instagrama z Andrejem, ki je otvoril svojo kolesarsko sezono in je rekel, da v okolici Ljubljane in Kranja, da to je luknja per luknji, da so obupne ceste in bi kar verjel, ker tam so pa še zime bolj hude in led in to še dodatno uničuje ceste. In če cest kvalitetno ne popravljaš, so iz dneva v dan samo slabše.
Glejte, sem se prav ustavil, da vam pokažem. Tukaj prej nikoli nisem šel s Fujijem dol. Zmeraj, če sem šel gor v vzpon, ker greš počasi, na spust pa nikdar ne, ker to je tle z ruka kot osla. Evo, lej, kakšna cesta. Flike, lukne, razpoke, to ni za kamer. In tle tudi, kjer sem prišel. In to je kar močen spust, približno 6-7%. V glavnem res ne vem, zakaj puščajo tako cesto, ker ni na taki hudi dolžini. Približno 100 metrov vse skupaj bi odrezali, znova asfaltirali in rešeno. No in na tretje mesto kot prednost bi jaz dal trpežnost teh gum. Pač seveda na njih je več gumijaste mase, debelejše so, bolj odporne na predrtje. Zadnja guma mi je zdržala 8000 km, tako da imam zdaj že drugo. Sprednja guma je pa še kar tista original, ki je prišla s kolesom, stara je že več kot 1 leto in ima dobrih 10 000 km. Tako da glede trpežnosti se res nimam kaj pritoževati. Vozil sem po najrazličnejših terenih in zaenkrat nisem imel še nobenega problema. No in zdaj, ko sem lih tukaj v Dombravi, vam bom demonstriral še, kako z lahkoto lahko zapeljem na makadam. Če pa koga zanima, kje točno se vozim, bom pa itak dal dol od spodaj v opis videa link od Strave. Glejte, ko je lepo. Zakon. Nobenega prometa, par pešcev lahko srečaš. Lepo tukaj ob vodi, prav tako pomirjujoče. Je pa res, da je ta makadam dokaj lep. Moraš biti seveda dosti bolj skoncentriran kot na asfaltu, ampak se ga da lih tako peljati približno 25 na uro. V glavnem, meni je to super všeč. Šele zdaj s tem skotom spoznavam take lepe cestice. Prej s tankimi in trdimi gumami nisem niti pomislil, da bi šel na makadam. Zdaj pa lahko vozim specialko po asfaltu in že v naslednjem trenutku se pretvarjam, da imam gravel. V glavnem res špica. Koliko so mi te široke gume pomagale pri temu, da sem odkril nove terene. Res super, no, nimam drugih besed, kakor da hvalim. Ko sem prebiral gradivo na internetu, sem pri tej temi zasledil tudi to, da lahko široke gume pripomorijo pri skrbi za zdravje, namreč manj tresenja v rokah, manj stresa za sklepe, kosti in mišice. Vse to seveda pripomore, da se na kolesu vozimo lepše, zato takšne gume stavijo praviloma na endurance kolesa, ki so namenjena daljšim in bolj napornim vožnjam. Pošteno je, da naštejem tudi kakšne slabosti teh širokih gum. Pri slabostih bi lahko rekli, da so te gume težje, imajo več gumijaste mase, širše so, večji je oprijem z asfaltom in večje trenje, kar pomeni, da so težje in počasnejše. Njihov kotalni upor je večji, tako da kdor gre na stotinke in išče tiste majhne pluse pri hitrosti, jih pač širokimi gumami težje dobiš. Jaz osebno, kot nek navaden rekreativec, nimam s tem nobenega problema. Peljem se lepo po asfaltu, evo zdaj, če se malo zavzamem, ga navijem na 40 na uro in moram reči, da ne opazim kakšnih razlik. Če sem kdaj v družbi kakšnih mladih, močnih kolesarjev, me oni z lahkoto pustijo od zadaj, ampak bi me pustili tudi, če bi imel tanke gume. To ni tista odločilna prednost, ki bi se poznala na cesti, govorim pri nas, navadnih rekreativcih. Bom rekel tako, težko je primerjati prejšnje kolo in zdajšnje, ker nisem nikoli vozil oba hkrati. Ampak vidim po rezultatih na Stravi, še zmeraj dosegam osebne rekorde, postavljam boljše čase, tako da te široke gume gotovo niso razlog, da bi se kdo bal, da mu bo hitrost kar naenkrat padla. Spotoma sem se pa zapeljal še v Italijo, če mogoče najdem kakšno popravljeno zaplato, da vam pokažem, kako to naredijo oni. Se je pa kar malo skril ta sonček, piha pa še zmeraj ful močno, tako iz vzhoda, tako da upam, da je v redu posneto in da ni preveč šumenja na kameri. No, evo, tukaj lahko vidimo, kako izgleda ena taka zaplata, popravljene ceste po celotni širini. Niso krpali lukenj, ampak so prevlekli komplet cestišče na novo. Je pa treba biti pošten in realen.
Tudi v Italiji so kakšne razrukane ceste, tako da pridejo te moje široke gume še kako prav. Na internetu sem tudi zasledil, da so 32 mm gume nekako zgornja meja za specialko in hkrati že spodnja meja za gravel. Tako da to je neka hibridna varianta vmes. Meni zelo všeč in zelo koristna in dobrodošla. Te vožnje za danes imam dovolj, tako da se bom zdaj odpravil domov na ogled preostanka dirke Paris-Roubaix. Tam se reveži vozijo še po dosti slabših cestah, kot sem se jaz vozil danes. Z vetrovne Primorske in z labelom na ustnicah vas prav lepo pozdravljam. Želim vam čim več srečnih kilometrov, varno vožnjo, čim več lepih doživetij na kolesu. Hvala vam za vso podporo, za všečke, za komentarje in za vprašanja. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!